Jaz sem Izak. Jaz sem Lukas. Jaz sem Lan. Naredili bomo Sky Trumpo. Grafit. In predvsem se bomo imeli fajn. Jaz prvič v življenju vidim v realnem, v osebnem stiku sem z skaterskim življenjem. In je zelo velika razlika med tem, ko vidiš en trik izveden na posnetku in ko ga vidiš izvedenega v realnosti. Zato ker v realnosti ima stvar zelo veliko bolj realen občutek nevarnosti. Zgleda težje, kot gleda na posnetku. Pač vse bo se dalo, po mojem bo manj trepežno, ampak bo okej. Drugič pa tak ta trikotnik, ne, ko je en, pa pač tu ga vmes zihraš. Pač bo tak trije, tak en bo na eni strani, en bo na drugi strani, en pa na sredini. Kjer je super? Mene je zagrabilo, da bi risala. Ja, ker sta ona dva gola že čist zares začela. In obvladana. Kaj boš mi risovala? Še. Anin edini poskus grafitiranja. Ni napak, Ana.